Iz svetega evangelija po Luku. Tisti čas se je Jezus vrnil od Jordana, poln svetega duha. In duh ga je vodil 40 dni po puščavi, hudič pa ga je skušal. Tiste dni ni nič jedel. In ko so ti dnevi minili, je postal lačen. Hudič mu je rekel, če si Božji sin, reci temu kamnu, naj postane kruh. Jezus mu je odgovoril. Pisano je, človek ne živi samo od kruha. Nato ga je hudič povedal gor, mu v hipu pokazal vsa kraljestva sveta in mu rekel, tebi bom dal vso to oblast in njihovo slavo, kajti meni je izročena in lahko jo dam komor hočem. Če torej pred me padeš in me moliš, bo vsa tvoja. Jezus mu je odgovoril. Pisano je, Gospoda, svojega Boga, moli in njemu samemu služi. Potem ga je hudič odvedel v Jeruzalem, ga postavil vrh templja in mu rekel, če si Božji sin, se vrzi od tukaj dol, kajti pisano je, svojim angelom bo zate zapovedal, da te obvarujejo in na rokah te bodo nosili, da z nogo ne zadaneš ob kamen. Jezus mu je odgovoril. Rečeno je, ne preizkušaj Gospoda, svojega Boga. Ko je hudič končal z vsemi skušnjavami, se je za nekaj časa umaknil od njega. Sladkarije. Igrice na računalniku. Kava. Denar. Oblast. Bežanje pred problemi. Alkohol. Cigareti. Tudi Jezus je imel skušnjave. Hrana, moč, stvari na mesto, ki je namenjeno Bogu. Imeti skušnjave je človeško. Vsak jih ima. Jezus se jim je zmogel upreti s pomočjo Svetega pisma. Nam pa lahko pomaga. Sprehod v naravi. Klic in pogovor s svojim prijateljem. Branje Svetega pisma. Molitev. Izkoristimo ta postni čas, da vsak najde svoje najboljše načine, kako se izogniti skušnjavam. Blagoslovljen postni čas. Bog naš Oče, rad me imaš in me poznaš. Kadar sedim ali vstanem, me vidiš. Kadar grem spat ali počivam, me varuješ. Dobro poznaš moj dan, moje delo in igranje. V skrbeh nočem pozabiti, da si ti dobri Bog z menoj. To je čudovito, ker vse veš, kar mislim, veš tudi, da te imam rada. Pomagaj mi, da te bom imela še rajši. Gospod naj te blagoslovi in te varuje. Gospod naj da sijati svoje obličje nad tabo in naj ti bo milostljiv. Gospod naj dvigne svoje obličje nad te in ti podeli mir. Blagoslovite vsemogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Amen.